Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili spet o podzavestnih vzorcih. Vam povem zgodbo. Z mojimi dekleti smo se pogovarjale in moje punce so mi rekle, moje hčerke, mami, ti ne razumeš, ti nimaš pojma. In ja, seveda, bolj kot so mi pregovarjale, bolj mi ni šlo se skupaj. Zdaj pa kaj mi ni šlo skupaj? Pogovarjale smo se o tem, kako dovoljujem določenim ljudem, ko jim ponudim mezinec, potem pa pridemo do tukaj celo roko, mi nekdo zgrabi in potem popenim. In seveda, pač logično, ker ne dovoljujem, ali pa ko zaznam, da sem predaleč v nekem odnosu, pač povem. In takrat, ko povem, včasih ne povem to ravno na preveč prijazen način. No in v glavnem. In sem mi rekla, viš, mami, ti v štartu ne pokažeš meje. Ti na začetku tako vse daš, si pripravljena vse dat, nobenih mej ne postavš in seveda potem imaš pa težave. In takrat, ko imaš težave, potem pa pač odreagiraš. In sem šla hodat. In razmišljam in sem pretuhtala vse skupaj, odkod izvira moj program, ker sem prišla do zaključka, da sem tako kot v nekih odnosih, a veste, kot nekdo, ki se pogreza v živo blato in v bistvu opazi, da je v živem blatu šele, ko je že do tukaj, ko mu že začne zmanjkovati sape in takrat začne brcati. No, tako se meni dogaja. Tako da v glavnem. Mogoče se tudi vam to dogaja, da težko rečete ne, da težko postavljate meje, da dovoljujete, da vas določeni ljudje zlorabljajo, izkoriščajo in da potem, ko se preveč nabere, enostavno eksplodirate. No, in kaj sem pogruntala? Šla sem hodat in sem prišla do zaključka, da kaj je tist moj virus, ki meni povzroča, da dovoljujem to, ker res je, moje hčerke imajo prav, nimam pojma, ker dokler nisem do tukaj v živem blatu, sploh ne odreagiram in ko ne zmorem več, pa pač popenim. No in v glavnem, sem prišla do zaključka, da je vzrok za ta moj program, da ne razumem, v osnovi v tem, ker sem bila vzgajana, sploh strani mojega očeta in jaz ga imam neizmerno rada, ampak on mi je neštetokrat dal na svet. Če ti prideš hiči kot ta mlada, potrpi. Bodi tiho in potrpi. In tudi pol, ko je že umrl moj zakon in ko sem povedala, da res ne zmorem več, prve besede mojega očeta so bile, ja pa res ni smogla malo potrpeti. In takrat res nisem več mogla malo potrpeti, ker sem očetu odgovorila, se rekla, ata, lahko bi, ker imam veliko, veliko strank, ki imajo raka in vse imajo isto težavo, vse so potrpele. Se rekla, veš, te izkušnje pa res ne potrebujem v svojem življenju. No in dejstvo je, da sem dejansko došla čez vse to, zakaj ne zmorem prej postaviti meje, zakaj ne zmorem prej reči, čakaj, meni pa tako ni všeč, do tukaj je v redu, naprej pa ne. Zadnjič se je zgodil in sej mogoče se bo ta gospa prepoznala, sej na konc koncov ni važno, ampak ob 10 zvečer me je klicala in seveda se nisem oglasila. Naslednji dan me spet kliče, se oglasim in brez, da bi bilo karkoli, začne razlagati o svojih težavah. Razlaga nekaj pač, kar se dogaja v njihovi družini. In seveda, ponudila sem mezinec, zdaj sem prišla do tukaj. In sem pač rekla, lej, srednje česa sem, motiš me, ne nazanima me, kaj se dogaja s tamo, pač enostavno ne morem biti kor za odpadke za tvoje stvari. In moja dekleta, zdaj, ker je šolanje v doma, so to slišale, ker nisem na prijazen način to povedala. In so rekle, veš, tako, ko si bila pa nesramna zadanč do te gospe, kar meni je bilo žal za njo. Se reka, pa halo, ob 10 zvečer me kliče, da mi pove, kaj se njim dogaja. Ne morem na ta način. Je pač v štartu bi ji mogla povedati,
meje, pa jih nisem. A vidite? No in v glavnem, tako se večkrat dogaja in mogoče, če se vam to dogaja, da ne znate postaviti meje, je verjetno zadej vzrok, ker ste bili vzgajani s stavkom bodi tiho in potrpi. A ne? Seveda potem si tiho, pa potrpiš, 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 potrpiš in enkrat eksplodiraš in potem te vsi gledajo. Halo, kaj ti pa je? A te luna daje? A imaš menstruo? Čak, a te mena daje? Kaj je narobe s tamo? Sej si bila zmerom dobre vole. Ja, seveda. Bodi tiho, pa potrpi. In igraš, a ne? Se pravi, pa nismo pristni. In danes na sprehodu sem prišla do zaključka, da, lejte, težko mi je priznati svoja resnična čustva. To je prva zadeva, ker rabim tišino, da najdem svoja resnična čustva. Naslednji je program, dajte sami sprobati z mišičnim testom, da vidite, če imate iste programe tudi vi. Če bom priznala svoja resnična čustva, bom ranjena. A ni zanimivo, ampak na koncu, ko jih pa priznam, pa vedno nekoga ranim. V glavnem, in kar sem ozavestila, pa lejte, kolikrat sem rekla, mojega očeta imam rada, res imava lep odnos, ampak jezna sem na očeta, ker me je dobesedno dal program, bodi tiho, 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 tiho. Vidite? In zdaj imam zapredela, če to, pač jezo na očeta. Res, da je tale video oseben, ampak a veste, zakaj vam govorim? Samo zaradi tega, ker Sloveniji, lejte, po celi Sloveniji sem delala predavanja. In vedno sem rekla, kdo izmed vas ni niti enkrat slišal, bodi tiho in potrpi, in vam povem, da izmed vseh predavanj, pa sem vsak teden imela, ne vem, 2-3 predavanja v različnih knjižnicah, v različnih društvih, to je bilo pred korono, ne vem, mogoče 2 osebi, da sta dvignile roko in sta rekle, meni se nikdar to ni zgodil, nikdar nisem slišala tega stavka. Pomislite, to je v Sloveniji tako močno zakodirano, sploh v dušo žensk, ker ženska, pogledajte, ženska je tista, ki mora biti prijazna, ki mora biti, se pravi, če je prijazna, je se jo sprejema. Če pokaže svoja čustva, se pravi, se ne obnaša primerno. In tako naprej. In pogledajte, vse to se potem nalaga v dušo, nekje notri, in na celični bazi to povzroča stres. Stres je tako, kot bi požrli potres. In ta stres na celični bazi se pa potem odraža kot avtoimuno obolenje. In kje pouči najšibkejši člen, tam, kjer smo najbolj ranjeni. No in prav ta bodi tiho in potrpi je povezan z grleno čakro, povezan je s spolno čakro, ker je na en način to zloraba. Zdaj pa pogledajte, če je vaš, recimo tako kot v mojem primeru, oče govoril bodi tiho in potrpi, je to na en način ta avtoriteta, moški, ki bi me mogel podpreti, me je v osnovi. Zdaj, ženske nismo kastrirane, ampak bom to besedno, ti vzame tisto tvojo moč. Ne? Tako da v glavnem, in tudi moški, ki ste poslušali strani mame, bodi tiho in potrpi, bodi tiho, ste dobesedno kastrirani. Ne? Oduzeta vam je ta vaša moč. No in potem, kako se pa vse skupaj to potem odraža? Ščitnica v povezavi z spolno čakro, sta pa ta povezava je tista, ki deluje na limfo. Limfa deluje na razstrupljanje celega telesa. Limfa, če se ne razstruplja medcelična tekočina, ostajajo strupi v celici in to je podlaga za katerokoli avtoimuno obolenje, predvsem pa za raka. Vsekakor vam priporočam, preberte knjigo, ko telo reče ne, ampak ni pa to knjiga za pred spanjem, ker če boste brali to knjigo pred spanjem, lejte, že samo v te knjige zboliš. Ampak notri je nazorno prikazan, kaj se zgodi z ljudmi, ki imajo v svoji podzavesti
program potlačevanja svojih čustev. In bolj ko tlačimo svoja čustva, in zanimivo je, da predvsem ženske, sploh pri avtoimunih obolenjih, ščitnice, dejansko moški, redko kateri moški zboli za težavo s ščitnicami, ščitnico, medtem ko to je predvsem ženska težava. Bodi tiho, bodi strežljiva, bodi prijazna, in če nisi prijazna, kakšna pa si? Se pravi, si slab človek. No in tako, lejte, vse to se potem odraža pač na celični ravni. Tudi če gledamo rak na prsih. Rak na prsih, veliko več žensk zboli za rakom na prsih, čeprav imajo moški ravno tako prsa in tudi v prsih noter mlečne žleze, samo niso pač razvite prsi. In zdaj, če gledamo, lejte, ženske, ki zbolevajo za rakom na prsih, na rodilih, so ranjene kot ženske. In zato je tako pomembno, lejte, čas je, da počistimo te podzavestne vzorce. Jaz sem danes že delala na tem in zdaj, če preverim z mišičnim testom, prav to, kar sem vam razlagala, jezna sem na očeta, nisem. Pa ko sem šla na sprehod, ko sem preverjala to z mišičnim testom, sem šla naprej. Recimo zdaj, če preverim, težko mi je priznati svoja resnična čustva. Že grem nazaj, ker sem to že počistila. Če bom priznala svoja resnična čustva, bom ranjena. Ne grem nazaj, vidite. Se pravi, jaz sem že to počistila. Enkrat eno molitev, zdravilno molitev dekodiranja, vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta, roke na prsa, dejansko v trenutku počistimo te podzavestne vzorce. In danes vam povem, kaj je bilo pa pol zanimiv. Ko sem hodila s hriba dol, so mene začele tako močno boleti kolena, da sem rekla, wow, kar sem pa zdaj nekaj aktivirala, neko čiščenje, ker vsi te programi, sploh to ženska ranjena strani svojega očeta, se skladišči v spolno čakro, spolna čakra pa 30% energije gre v noge. In me je tako močno bolelo koleno, levo koleno, se pravi, sem ranjena kot ženska, po ženski liniji, me je zaznamoval ta program in dejansko hodim nekaj časa in zanimivo, pridem domov, sem rekla, wow, koleno me ne boli več. Dobesedno je ta celični spomin šel preko fizičnega nivoja, preko celic ven, preko bolečine in se je to predelalo. Wow! Lejte, prav rekla sem, moram posneti ta video, zdaj le, ko so te frišne zadeve, ker mogoče bom pa komu izmed vas s tem pomagala, tisti, ki imate program, bodi tiho in potrpi, začnite to delati, počiste te tudi jezo na tiste ljudi, ki so vam to govorili in boste videli, stanje celulita se mora izboljšati, ker je celulit povezan s čim? Z limfo. Stanje vaše ščitnice se mora izboljšati, ker je to povezano pač z izražanjem. Stanje vaše spolne čakre in vseh težav, od mene, menstruacije, predmenstrualnega sindroma, se mora izboljšati, ker je to povezano pač spolno čakro. Tako da, dajte delati na čiščenju in boste videli, oh, svoboda, da vdihneš, je vredna tega. Vem, da ni enostavno, da ni lušno, ko brskamo po svoji podzavesti, ampak sedaj je čas, da počistimo. Sedaj je čas, da naredimo korake, ker čas je za prehod v novo dobo. Pa dajmo še kakšno karto iz kart prehod v novo dobo in dejansko tale karta kar gleda ven. Moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. To je karta napredek. Vem, da je ta karta zanič pogledala, ampak je me tako nagovorila, napredek, to je napredek, lejte. Jaz s tem, ko čistim svojo podzavest, mogoče s tem pomagam tudi vam, da boste lažje naredili korake naprej, da vi naredite tudi napredek v svojem življenju. In zdaj, če pogledamo naslednja karta, je pa prišla spolna čakra in je ustvarjalna energija teče skozi moje telo. Ko izrazimo te zadeve, se zgodi, da pozdravimo spolno čakro. Spolna čakra je pa energija kreacije. Energija, ki gre v to, da jo lahko usmerjate v tisto, kar vi želite.
sama energija orgazma je tisto, kar čisti navdih za nove projekte. Na tem svetu je vse energija, berem iz knjigice Prehod v novo dobo, tudi spolna energija. Sprejemam jo. To je energija kreacije. To je ogenj, ki ga usmerjam v obnovo starega in stvarjenje novega. Zaupam toku življenja. Zame je vedno poskrbljeno. Ja, zame je vedno poskrbljeno. Gremo naprej, lejte. Preden sem začela govoriti in sem potegnila tri karte, Osho Zen Tarot. In je sprejemanje. Poglejte, tukaj zadaj je kundalini energija. Kundalini energija, ki gre prav iz prve in druge čakre in se dviga proti kronski čakri in naprej. In dobesedno, poglejte, dokler ne pozdravimo svojo ranjeno dušo, prva in druga čakra, tam, ker smo najbolj ranjeni, tok časa ne moramo to energijo speljati v višje čakre. Pač ne gre. In zato je pametno, da čistimo. Druga zadeva, druga karta je prišla, sprememba. Biti v miru, ne tukaj na zunanjem krogu tega vrtinca, ampak notri. In ko smo notri v centru, ne glede na to, če je okrog nas tornado, mi smo v miru. Ne glede na to, da če mogoče, ker jaz bom to očetu slejko prej povedala, a ne, s tem programom, je recimo še ena stvar. Ko sem zaključila zakon, očetove besede so bile, pa ne bo, se mi že fecla, to je že ena stvar, kar imam še za izraziti, pa da ne boš dobila kakšnega desca. In sem rekla, a ti misliš, da bom cel življenje sama? Ja, in dejstvo je, da ne želim nikogar ta trenutek, zato ker še zdravim svojo dušo. Ker s tem programom lahko dobim samo še nekoga, ki je ranjen in ne moram zdraviti še nekoga drugega. Želim pozdraviti sebe, zato da lahko pride v moje življenje pač celovit moški. In tako sem se odločila, ampak to so stvari, ki jih imam še vedno za izraziti. No in naslednja stvar pa je, moja zavest se širi. Širi onkraj vsega. Moja zavest se širi, ko sem jaz v miru. In ko jaz moram biti v miru sama s sabo, ko si priznam svoja čustva, ko dovolim, da je v meni mir, ko dovolim, da vsi ti orkani okrog mene enostavno se poležejo, ko se ne bojim več kritike, ko se upam izražati, takrat se vse zgodi. In lejte, vsi smo na tem potovanju. Pozdraviti svojo dušo. Naša duša si je izbrala pač vsaka svojo družino z namenom, da dobimo najboljše lekcije za naš napredek, za naše zdravljenje. In tako družino, kot jo imamo, taka je ta prava. In dejstvo je, da samo preko tega, teh programov, ki smo jih dobili v mladosti, so se ozavestile naše rane, ki jih imamo kot duša za pozdraviti. Tako da, veselo na delo! In boste videli, to, kar nas čaka, bo res lepo. Zato ne se bati spremembe, ker spremembe vedno povzročajo nekaj boljšega. Tako, imajte se radi, delajte na sebi in boste videli, življenje vas bo vedno podprlo, ko si boste upali narediti korak v neznano. Uživajte!